Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v pregledu tedna. Javne službe Ptuj so s potrjenim poročilom na seji mestnega sveta mestne občine Ptuj tudi razkrile številke poslovanja za leto 2021. Leto 2021 je bilo za vse gospodarske službe, tudi tiste, ki delajo v javno dobro, turbulentno. Enako je leto izpeljalo tudi občinsko javno podjetje. No, glede na to, da je bilo res specifično leto, zaznamovano tako s korono kot s podražitvami in še mogoče kako drugo specifiko, smo seveda na koncu leta le dokaj zadovoljni. Zapeljali smo ga z pozitivnim rezultatom, malo več kot 150 tisoč evrov, ampak bolj kot sama ta številka je seveda pomembno to, da smo nekako vse zastavljene cilje dosegli, seveda z nekoliko bolj ali manj nekako turbulentnimi določenimi meseci, ampak kot rečeno z letom samim smo zadovoljni. Smo se pa nekako bolj osredotočili že na to tekoče leto, ki pa kaže, da bo prav tako imelo kar nekaj svojih izzivov. Po dobre polovici leta je že jasno, da leto 2022 prinaša za podjetje velike izzive. Ja, težava je kar kompleksna, ker ne gre zgolj za neke neposredne podražitve, ki se nam odražajo direktno, torej kot energenti, stroški dela in vse ostalo, ampak seveda tudi posredno, ko naši dobavitelji, partneri in tako dalje prav tako za voljo tega pričnejo dvigovati cene. Te se kažejo, ti dvigi se kažejo pravzaprav skoraj na vseh enotah. In seveda tudi od posamezne enote potem bilo odvisno, kako hitro smo se lahko nekako odzvali na te podražitve, tako da tam, kjer se opravlja več ali pa je več možnosti za izvajanje nekih tržnih storitev, smo okrepili tudi ta segment, tam seveda cene takoj prilagodili. Medtem ko področje gospodarskih javnih služb nekako še čakamo, zaenkrat še zadeve so toliko obvladljive, da nekih povišen cen v tem trenutku še ni potrebno. Seveda to bomo videli, kaj bo v prihodnem letu, ampak nekako se nadejamo, no, da bomo s to kombinacijo nekoliko višji cen pa malo več storitev na tržnem delu lahko mogoče tudi kompenzirali eventualne podražitve oziroma višje stroške na področju gospodarskih javnih služb. Direktor javnih služb zagotavlja, da v letošnjem letu predlogu za višanje cen storitev ne bo. Vsa nihanja cen, ki se dogajajo na trgu, pa bodo v svoje stroške vkomponirali šele po novem letu. Društvo rojaka Janeza Puha Jušenci je bilo ustanovljeno leta 2000 sočasno z nastajanjem Puhovega muzeja v Sakošaku. Konec junija so obeležili 160. obletnico rojstva našega izumitelja. Namen društva je ohranjanje tehnične dediščine, spominov na Janeza Puha, njegovo delo in njegove izume, ter upravljanje in promoviranje Puhovega muzeja v Sakošaku. Društvo danes šteje 22 let. Ja, v teh 22 letih se je zgodilo veliko stvari s tem, da upravljamo z muzejem, ga promoviramo, skrbimo za vodenje turistov. Smo bili tudi po gradbeni smeri vedno zelo pridni. Zaradi zgodovine samega muzeja smo bili prisotni pri treh sanacijah. Potem se nam je pa pred 4 leti pravzaprav na jutrišnji dan, 25. junija, se nam bo uresničila takšna zelo dolga želja našega društva, da Puhu ob zbirki ob Cimprači, v kateri, že povemo turistu in obiskovalcu rojstne vasi Sakošak, povemo turistu že veliko zanimivega, ampak manjkala je ena pika na i in smo po nekaj letih truda nam je uspelo društvu odkupiti 3 sosedne parcele z starejšo hišo, ki so jo pred 2 letoma porušili in zgradili nov objekt z reprezentančno vsebino. Želje je bilo Janezu Puhu tukaj res postaviti eno zbirko v sliki in besedi, da koga turisti, obiskovalci, ki pridejo obiskati Puhov muzej, da bojo dobili občutek, ko bojo vstopili v ta nov prostor, da je naš Janez Puh res tukaj rojen in da smo se mu na dostojen način
tako zahvalili za njegove dosežke, izume in njegovo tovarniško življenjsko pot. Za projekt je bilo porabljenih veliko finančnih sredstev, kjer so pomagali občina Juršnici, tovarna Magna iz Gradca ter podjetniki iz lokalnega okolja. Za izgradnjo objekta pa so vložili več kot 6000 ur prostovoljnega dela. Danes imamo zdaj veliko dodano vrednost za lokalno okolje. V Puhovem muzeju imamo kar nekaj večje število Puhovih motorjev. Širša zbirka Puhovih koles. Jutrišnji dan, torej na dan otvoritve, pa bomo obiskovalcem muzeja lahko pokazali tudi Puhov avtomobil, katerega smo pripeljali v tem tednu iz Tehničnega muzeja Bistra. In pa na sami otvoritvi, če lahko rečem, bo razstavljeno najstarejše Puhovo vozilo na svetu, torej Puhov motor model A, letnik 1903. Prejšnji teden so na seji Sveta zavoda Splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj določili novega vršilca direktorja Ptujske bolnišnice. Za enoletni mandat je bil izbran Aleksander Voda. Na 6. izredni seji Sveta zavoda Splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj, ki se je odvila za zaprtimi vrati v koncu meseca junija, so člani Sveta zavoda za novega vršilca direktorja Ptujske bolnišnice izbrali Aleksandra Vodo. Imenovanje je nastopil z mandatom vršilca dolžnosti direktorja bolnišnice 1. julija 2022. Vršilec dolžnosti pomeni, da gre samo za krajšo časovno obdobje, drugače so pooblastila pa vse povsem enaka, kot jo ima tudi direktor. S tem razlogom pa tudi jaz prevzemam kompletno vodenje bolnišnice in tudi z entuzijazmom, ki sem ga pokazal, in željo in vizijo, ki imam, ne glede na to, da to krajši čas, upam, da bo tudi se zgodilo kakje daljši čas, pa da potem izpeljamo projekte, ki sem jih predstavil v programu za 4 leta, ampak tudi krajši čas ne dvomim, da ne bomo delali dobro in uspešno. Na majski seji Sveta zavoda bolnišnice so se za mesto direktorja potegovali 4 kandidati. Izbran je bil Aleksander Voda, ki je predstavil program in vizijo bolnišnice za naslednje 4-letno obdobje. Program, se veste, kot takšen, če rečemo 4-letno obdobje poslovanja bolnišnice kot osrednje zdravstvene ustanove te regije, je ga težko predstaviti v par stavkih. Dejstvo je, da pa tista osnova, ko je, pomeni, da bolnišnica mora delovati na tem območju, ki deluje v obsegu in storitvami, ki jih tudi danes deluje, s tem, da se seveda tudi določene ideje, ki še imamo kot vizijo za naprej, ključni so pa ljudje in pa programi, ki jih imamo, in pa izpolnitev tiste pogodbe z ZZS-jem, kot mi radi rečemo, pomeni za doseganje tistih programov, ki nam jih država priznava, da jih dosežemo v celoti, kar pomeni, da nudimo storitve ljudem, ki gravitirajo na Ptujsko bolnišnico, kar pa je seveda vsaj 110 tisoč ljudi. So pa programi, kot so tisti, da potrebno je uvesti določene stvari, kot so bile v preteklosti, mogoče malo manjko. Prepoznavnost bolnišnice je bila za mene v teh 4 letih premalo opazna, tudi na tem treba narediti, tudi na nekem notranjem komuniciranju in pa seveda teh medsosedskih odnosih. Verjamem pa v ekipo in tim, ki ta trenutek deluje, kar sem že prvo jutro, ko sem nastopil svoj mandat, sklical, povabil, moram reči, ne sklical, sem povabil vse predstojnike oddelkov na en spoznavno kavico, zato da smo se pogovorili in da sem jim povedal, da želim, da bolnišnica funkcionira tako naprej, in predvsem sem se jim pa zahvalil za to, da so pripravljeni držati to svojo vlogo še v prihodnosti, ker glede, mi smo tukaj samo za dobrobit ljudi in to je naša osrednja seveda cilj, da nudimo kvalitetno, varno, strokovno storitve za vse ljudi, ki gravitirajo k nam. Aleksander Voda je po izobrazbi univerzitetni diplomirani pravnik in je že 30 letja zaposlen v Ptujski bolnišnici. To pomeni, da delo in stanje v bolnišnici dobro pozna. Glede, Splošna bolnišnica Ptuj je ta trenutek v dobrem kondicijskem stanju. Sveda niso razmere več takšne, kot so bile v preteklosti, ko je država plačevala za COVID in smo imeli sveda tudi priznane te storitve, ki se nekako lažje bilo prebiti skozi in se potem tudi pohvaliti, da je nekdo znal delati, kar pa vsi dobro vejo, ki poznajo sistem, da to dosegel COVID. Pa pustimo te stvari. Gre se za to, da bolnišnica ta trenutek v dobre kondicije delamo z polno paro naprej, kot smo delali. Predstojniki, kot sem že rekel, so obljubili sodelovanje, tako da se sploh ne bojim. Vzdušje v bolnišnici je pozitivno, tudi z mojim imenovanjem vršilca dolžnosti. Moram reči, bi se delala anketa v tej zvezi, sem prepričan, da bi me vsaj 90, če ne 95% ljudi podprlo pri mojih idejah, ker vejo, da sem načelni človek in tisto, kar rečem, tistega se držimo in ne obljubljam praznih obljub, tako da v tej smeri gremo
gremo naprej, seveda vsi skupaj z vso ekipo, ki potrebujemo za sodelovanje, da izvedemo vse tisto, kar smo si zastavili. Trenutno največji in glavni projekt splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj je izgradnja urgentnega centra. Dela potekajo, mi smo optimisti, terminski plan je dokončanje drugo leto, tako da glede na to, da je pogodba podpisana, finančni viri zaprti in zagotovljeni, ne vidimo vire, da ta zadeva ne bi se izpeljala do konca, tudi ni nobenega dvoma, z nobene strani, niti strani ministrstva ali vlade, bilo nakazano, da ta zadeva ne bi šla naprej, torej zadeva teče, smo pozitivni k temu, tudi smo optimisti, tako da trenutno so pač ta dela pripravljalna bila, ki so kar nekaj časa vzela izvajalcu del, zaradi tega trebalo bilo prestaviti vse vode od plinov do vseh teh stvari. Gradbena jama zdaj sicer prazna, ampak upam in prepričan sem, da bo slejko prej, ker danes se postavilo ravno dvigalo, tudi zraslo kaj ven, da se bo videlo, da ni samo prazna jama. Na novinarski konferenci Doma upokojencev Ptuj o zaključkih in dosežkih projekta Sodobna oskrba starejših, ki je potekala pred časom, so spregovorili tudi o trenutnih izzivih pri gradnjih novih enot ter načrtih v letošnjem letu. Dom upokojencev Ptuj je v prvem trimesečju posloval pozitivno. Aktualne teme in dogajanje v domu je na novinarski konferenci predstavila magistrica Vesna Šiplič-Horvat, direktorica Doma upokojencev Ptuj. V teku je proces odprave napak v enoti Juršinci. Z resornim ministrstvom potekajo intenzivni pogovori, v tem tednu pa pričakujejo tudi datum ponovnega sestanka z izvajalci gradbenih del. Gradbeno podjetje Pomgrad je v mesecu maja oddalo končno ponudbo, ki zajema odpravo večine napak. Vrednost je kar 284 tisoč evrov, kar je po oceni direktorice Doma upokojencev Ptuj izjemno visoka cena. Moja osebna zaveza tako našim stanovalcem kot njihovim svojcem oziroma vsem zavezancem za doplačilo je, da se ta cena ne bo odražala na cenah položnic, na znesku položnic in nekako tudi strani ministrstva imamo obljubljeno, da bodo v nekem deležu sofinancirale, zato v bistvu nestrpno pričakujemo ta sestanek, ker bi radi čim prej v bistvu pristopili k sami odpravi vseh napak in nekako pričakujem, da do konca leta bo to tudi sanirano. Enota Koper po besedah direktorice za zdaj ostaja pod okriljem Doma upokojencev Ptuj. Negativno stanje v znesku 270 tisoč evrov iz preteklih let pa uspešno zmanjšujejo. Prav tako načrtujejo vlaganja v to enoto. Tako da v bistvu zdaj moram reči, da imamo trenutno objavljen že četrti razpis za izbiro izvajalca izgradnje dodatnega dvigala v enoti Koper, ki je nujno potreben, ampak izvajalca kar ni, no, mislim, ne mogoče je dobiti izvajalca, tako da upam, no, da ga v prihodnjih dneh, ko nam poteče ta četrti razpis, tudi dobimo. Zdaj moram reči, ker je bilo tudi največje število vprašanj, tako imam neko upanje, da se bo nekdo oglasil. Bomo pa videli, kakva bo cena. Projekt izgradnje enote Žabjak se je pričel 5. aprila letos z uvedbo gradbenih del. Zaenkrat po besedah magistrice Šiplič-Horvat vse aktivnosti potekajo v skladu z zadanim časovnim načrtom. Moram reči, da smo prvi pričeli z gradnjo, kar se tiče tistih, ki smo dobili sredstva iz naslova React. Smo pa v bistvu pri teh dnevnih in začasnih namestitev, ki se delajo v sklopu nove enote Žabjak, s časovnico zelo na tesnem, tu pa smo v bistvu med zadnjimi, no, ki smo pričeli, ampak zaenkrat poteka vse, da do konca leta bo ta enota, zaokrožena enota, tudi pričela delovati sredi gradbišča. Težko si je to predstavljati, ampak gradbena stroka trdi, to gre in jaz vsekakor moram verjeti in zaenkrat teče vse po planu. Kar se tiče časovnice iz sredstev React, pa je nekako tudi že ministrstvo nas pozvalo, da smo vsi oddali vloge. Verjetno vam je znano, da je ministrstvo za samo odločitvijo tisti, ki smo bili izbrani na razpisu, zamujalo 3 mesece in ta 3-mesečni rok bi naj po njihovih zagotovilih bil podaljšan, tako da se v bistvu potem ta časovnica podaljša nekako v drugo polovico ali pa konec leta 2023. Za konec je direktorica nanizala rezultate poslovanja Doma upokojencev Ptuj v prvem 3-mesečju letošnjega leta. Lahko povem, da dom
posluje dobro, da poslujemo pozitivno, da imamo 316 tisoč pozitivnega poslovnega rezultata, zasedenost, kapacitet, tudi realizacija zdravstvenih neg poteka v skladu s planom oziroma majčkeno presegamo zastavljeni plan, ki je nekako zastavljen v dobrih 98%. Dom je pravzaprav polno zaseden in zahvaljujem se vsem mojim sodelavcem za požrtvovalno delo, za vse, kar v bistvu storimo za naše stanovalce, ki jim želimo ponuditi, kar se da, lepo jesen življenja. Od četrtka do nedelje je Ptuj v znamenju 20. festivala Art Stays. Utrip z otvoritvenega večera tradicionalnega festivala sledi v naslednjem prispevku. V Dominikanskem samostanu na Ptuju so pripravili slavnostno otvoritev 20. festivala Art Stays. Organizator kulturno-umetniško društvo Art Stays obletnico vidi kot priložnost in odgovornost za analizo dela preteklih 20 let ter za črtanje novih usmeritev za razvoj festivala in njegovih produktov. Letošnji vod je podoben vsem, ne? Ampak je pa tudi sam festival nekako zastavljen drugače. Torej, praznujemo 20. obletnico festivala, jubilejno edicijo in v tem letu želimo nekako pogledati nazaj, kaj smo naredili v teh 20 letih in začrtati nove smernice za prihodnost. Največji slovenski festival sodobne umetnosti letos nosi ime postprodukcija. Izraz postprodukcija pač pomeni to, da iz materiala, ki ga imaš, bi rekel preprosto, poskušaš narediti nek nov končni izdelek in to je to. Zdaj, 20 let je kar velika doba za takšen festival, nikoli ni bilo časa, da pogledamo nazaj. V tem času smo obdelali ogromno tem različnih, od političnih do okoljevarstvenih, družbenih tako dalje. In smo pač želeli, da pogledamo nazaj, kako festival raste, kako se spreminja in na podlagi tega zastaviti nekako nove načrte za naslednja leta. Na otvoritvenem večeru so v Dominikanskem samostanu na Ptuju odprli razstavo z naslovom Postprodukcija 2. Gre za izbor umetnikov, ki so sodelovali že na festivalu v preteklosti. Gre za njihova nova dela, torej v večini, za projekte, ki so jih nekako pričeli pred leti na Ptuju, oziroma koncepte, ki so jih se zastavili in se jih zdaj končali in tudi, ker so ta nova dela po, ne vem, po 8, 5 ali pa 2 letih razstavljamo tukaj v Dominikanskem samostanu. Festival, ki letos praznuje okrogel jubilej, ima velik pomen tudi za Ptuj. 20. obletnica je vsekakor ena taka res prelomnica, kakorkoli 20 let vztrajati in uspevati je že kar zavidljivo, tako da mi smo seveda na Art Stays na Ptuju zelo ponosni, se ga vsako leto zelo veselimo, tudi letošnji izbor 20 let bo kar pester, tako da res iskreno vabljeni vsi, da si pridejo to pogledati. Mogoče so kdaj kako leto kaj zamudili, pa lahko zdaj nadoknadijo. Ampak vsekakor je Art Stays tisto, kar prinese Ptuju neki dodatni utrip, neko novo življenje, neko tisto res kulturno dogajanje, ki takemu mestu, najstarejšemu mestu Slovenije, tudi pritiče. Pridružite se dogajanju v petek, soboto in nedeljo na otvoritvenem vikendu 20. festivala Art Stays, polnem otvoritev razstav, pogovorov, umetniških performancov in poznih nočnih koncertov. Eden izmed kulturnih vrhuncev leta se je na Ptuju odvil minuli petek, ko smo na prizorišču arheološkega parka Panorama bili priča operni noči. Četrta izvedba operne noči na veličastnem prizorišču arheološkega parka Panorama je ponovno privabila več tisoč glavo množico iz cele Slovenije in tudi iz tujine. Obiskovalci so lahko uživali v izbranem sporedu koncerta, ki je obsegal priljubljene odlomke znanih opernih del. Te glasbene mojstrovine je pod vodstvom Simona Krečiča izvedla opera SNG Maribor s simfoničnim orkestrom, zborom in solisti. Mislim izjemno, absolutno smo vsi navdušeni. Že sam spričal samega dejstva, da smo speljali do konca, kljub nekim hecnim zvokom okrog nas, ampak izgleda danes so bile zveze na naši strani, lahko rečem. No. V taki množici je vedno prijetno nastopati, ena neverjetna atmosfera se je razvila, tudi tam je malo začelo nekaj bliskati in je potem naelektriralo zrače celotnega koncerta. Ja, zelo sem vesel za ta nocojšnji uvod v festivalsko poletje. Zelo sem vesel, da ljudje prihajajo iz vseh koncev Slovenije, da ljudje prihajajo iz Zagreba, iz Dunaja
iz sosednjih držav, da so Ptujčani tu vedno znova, da je vedno več tega in da ljudje uživajo. To, da vidim cele družine, generacije celotne, kako uživajo na, in vedno znova se dokazuje, da je to prizorišče čudovito. Ptuj ima res izjemno kuliso, sploh ta grad v ozadju. Opera SNG je neverjetna, tudi danes je bil fantastičen zvok, tako kot vedno. Še dodatno smo pojačali, zgore smo namestili še dodatne zvočnike, tako da sem zelo vesel, da je vse skupaj uspelo in sva, da je vreme zdržalo. In še prav posebej sem vesel, da je RTV Slovenija posnela koncert, ker je to za nas dodatna promocija in promocija, velika promocija Ptuja. Brezplačni koncert na prostem svojim posebnim poslanstvom ne nagovarja le poznavalcev klasične glasbe, ampak tudi poslušalce, ki so naklonjeni drugim žanrom glasbe. Tisto, kar je namen tega koncerta, da se ljudje sprostijo, da se zabavajo, da tudi z eno tako mirno, blagozvočno glasbo lahko uživamo večer. Vsako leto se mi zdi, da je bolje, pa tudi sicer se mi zdi, da tu kot mesto kar raste. No. Nastopiti na koncertu na prostem je poseben izziv tudi za izvajalce. Ja, to je vedno posebno doživetje. Ne? Za nas bi rekel lahko, da je malo težje kot sicer v nekih normalnih naših dvoranskih pogojih, ampak po drugi strani pa seveda od teh, da to ta ambijent, ta publika sproščena, toliko ljudi. Ne, to, mislim, zelo sem vesel, da mi z tako rekoč klasičnim opernim programom uspemo toliko ljudi na kup zbrati. Ne, to nam je v bistvu velik ponos, no, veliko čast. Pred čarobno kuliso Ptujskega gradu se je odvila operna noč, ki je prinesla vrhunski uvod v letošnji 14. festival Arsana, katerega glavno dogajanje bo na Ptuju med 21. in 30. julijem. Manca Izmajlova je vsestranska slovenska vrhunska umetnica. Pred časom se je na Ptuju predstavila kot pevka in pisateljica posebne knjige z naslovom Vdihni življenje s polnimi pljuči. V razstavišču knjižnice Ivana Potrča Ptuj je Darja Planšek gostila pogovor z Manco Izmajlovo. Priznana slovenska pevka, igralka in voditeljica je napisala knjigo Vdihni življenje s polnimi pljuči. V priročniku avtorica predstavlja rusko dihalno tehniko, za katero pravi, da lahko vsakemu izboljša kvaliteto življenja. Moja knjiga je nastala kot plod mojih dolgoletnih izkušenj na odru, pa z različnimi inštitucijami, študijskimi. Navdihnili so me mnogi ljudje, s katerimi sem delala, ki jih poznam, ki so mi pomagali. Ampak v osnovi je bilo pa to, da sem želela Slovencem pomagati, da izboljšajo svoje dihanje, da spet zadihajo s polnimi pljuči in to na zelo preprost način, da o tem začnejo majčkeno razmišljati, ker veliko govorimo o zdravi prehrani, gibanju, vseh mogočih stvarih, ampak čisto premalo pa o dobrem, kvalitetnem, polnem dihanju, kot smo ga imeli otroci, kot dojenčki, pa smo ga potem odrasli, večinoma izgubili in za eno preprosto vadbo, s katero spet ukrepimo svoje mišice, se da to vse vrniti nazaj. Tako da moja knjiga je nastala iz moje osebne izkušnje, ker sem pač sama imela pred nekaj leti en tak burnout, kot bi rekli, in takrat sem sebe čisto na noge postavila, se res poglobila v to metodo, ki sem se jo sicer učila med študijem v Moskvi in od takrat naprej učim tudi druge in želela sem si pa predstaviti to širši publiki, kot sem rekla, da to spoznajo in to skozi en tak res lahkoten, prijeten priročnik, po katerem bo vsakrat posegel, ker je vse nazorno opisano, ki je napisal šaljivo, življenjsko, z osebnimi zgodbami. Glasba ostaja na prvem mestu pri Manci Izmajlovi. Ja, glasba je moja največja ljubezen, tam duša poleti, ampak enako kot lahko dam ljudem veliko iz odra kot pevka s pesmimi, sem ugotovila, da je to tudi in tak dar, ki ga imam, da jih lahko tudi nekaj naučim in jih za nekaj navdušim, ker to nekako vseeno ni. V bistvu, če hočeš ljudi prepričati, da delajo nekaj tako dolgočasnega, kot je vadba za pljuča, jih moraš res dobro znati navdušiti in pokazati, da je to res enostavno, da lahko to delajo med domačimi upravili po domu, minuto sem, minuto tja in v bistvu se dan na dan boljše počutijo in se malo krepijo s tem. Na tokratnem posebnem večeru v Ptujski knjižnici je avtorica zbranim predstavila svojo knjigo, pokazala je nekaj praktičnih vaj in večer je zaključila tudi štirimi vrhunsko odpetimi skladbami. Ta večer je bil nepopisno lep, publike veliko in krasna, zelo topla publika, tako da sem se imela res zelo lepo. Mislim, da smo šli čez uro, kolikor bi morali biti, ampak mislim, smo se vsi imeli lepo. No. Smo in se pogovorili, malo zadihali skupaj, pa še malo kakšna pesem je zazvenila. Tako da
Bilo mi je prekrasno in upam, da bom kmalo prišla na Ptuj lahko s kakšnim koncertom, ker ga že res dolgo časa nisem imela tukaj. Tako da se vidimo. V luči vojne v Ukrajini in s tem povezani krizi se veliko posameznikov odloča za pomoč pri zbiranju potrebščin. Prav tako določeni zavodi svojemu delovanju dodajo humanitarno noto. V okviru slednjega se je na Ptuju zgodil večer pesniškega branja. Gostovanja pesnikov na nivoju, kot smo bili priča, smo sicer na Ptuju vajani v času festivala Dnevi poezije in vina. Tokrat pa so se pesniki predstavili na odru pred osrednjo kulturno institucijo mesta, ki je bila tudi soorganizator dogodka. Mi smo tukaj, seveda moram pač povedati, da je pobudnica tega Jelka Ciglenečki, drugače na založbi Goga. Oni gostijo tukaj umetnico, pesnico Evgenijo Čuprino. In ona bo svoj zadnji večer v Sloveniji preživela na odrčku pred mestnim gledališčem Ptuj, kjer bo skupaj z njenimi prijatelji, pesniki, izvedla pesniško branje. Mi v gledališču pa smo se z veseljem temu odzvali, tako da smo zorganizirali ta dogodek, mu dali tehnično podporo, pa tudi na koncu koncev sam bom sodeloval tukaj kot nekdanji zmagovalec pesniških dvobojev, bom prebral kako svojo pesem, pa tudi pesem od gospoda Novaka, ki ga žal danes ne bo z nami. O tragediji v Ukrajini pa Srpčič zaključi. Ja, ne pravi zastojen, ko orožje bobni muzemo učijo, ne? In jaz sam sem lahko samo žalostno v tem, kar se dogaja. To je vse, kar smo vam pripravili za danes. Vidimo se ponovno prihodnji teden. Do takrat pa lep pozdrav!